Malo bom pretjeraval, zato ker je on tu. Vidva mi bo te zdaj pomagala, ne? Jure je v onem vlogu, ko smo trampolinke probavali, mi je dal čili not. Zdaj bomo mi šli v bar in bomo mi pripravili eno presenečenje, vela? Hajde, prite z mano. Jure ima ful rad cake popse, kar že vsi vete, pa ješke, ampak zdaj smo v parku in ježek bo prevelik, tako da tle not mu bomo skrili čili. Vidva se mu bosta pa strašno lepo zahvala. Hvala, Jure, ker si taki car, izvolja en cake popse od Vup Akademije, a vela? Hvala. Upam, da bo nasedel. Ajde, se bo. Malo bom pretjeraval, zato kaj on tu. Zdaj gremo dol do Jureta in se mu bo ta zahvalila v imenu Vup Akademije, zato ker je to cool in ker ga radi gledate na YouTube-u, vela? In vete, ja, da ima rad... O, še ti šipi koče. In vete, da ima rad cake popse, vela? No, ajde, gremo. Ajde. Evo ga, tamle je. Hvala. Kje je Jure? Gremo do Jureta. Kako se noče ostaviti? Ej, Jure. Kaj delaš? Lete rafta. Vup Akademi. Čekaj, bom jaz tako brzo. Povedam, da je tako analizno. Ja, vale. O, pika. Bravo, ej, hvala, cena. A to je se pravi za me. Ja. Ej, ful lepo, da smo tako vup najšem. Je lepo, da si nas ti snemo, ne? Ja, pa to mi je všeč, a veš, da smo Vup najšem, da smo family. Hvala. Tako da se tudi, kaj se na ulici vidimo, pa to, da se damo petke. Meni to res veliko pomeni, no? Tako da hvala. Čekaj. Hvala si to. Daj, samo še ogrizem za kamero, pa se zahvalim. Hvala. E, dober. Ni ti pomislio, ne bi. Ej, Jure. Ne. Čekaj, te naprim, dobro. Mi se skloni to vzaj. Ej, Jure. Znaš, kaj ti bom povedal? O, ne. Ma boš še trenirao, da boš zmagal. Ne. Bravo, Petra. Idu. Ratal, je, ratal. Ratal. Da. Ej, dobro. A fejs peče? Ne, v bistvu je kar dobro. No, pa daj neki, no. To se zdaj delaš za kamero. Ne, se kar peče. To smo ga kar dali. Malo bom pretjeraval, zato kaj on tu. Jureta smo sprenkali v Vup Akademi poletne počitnice oziroma počitniško varstvo. Še poteka, še vedno se lahko prijavite. Mi se imamo ful cool. Kako se imaš pa ti na Vup Akademi? Dobar. Dobar? Kaj ti je najboljši? Da. A penca, tista posla velika. Beja, no. Bravo, zdaj je roko. Ajde. To viš. A si prviš na Vup Akademiji? A treniraš drugače? Ja, ne. Ne, pejt. Yo, Vup Nation, z mano je Nik. Nika se verjetno spomnite iz prejšnjega poletja, ko smo imeli Vup Akademijo prvič. Kako ti je bilo lani? Lani mi je bilo super. Super, kva pa letos? Ekstra super. Ekstra super. Ja. Dej povej na hitro svojim prijateljem tele, ki gledajo na YouTube-u, kva ste delali ta teden? Ja, mi smo delali vse živo. Vse, šli smo v Atlantis, šli smo v olimpijski center, šli smo tudi programirati, šli se nove trike, pa tako. A ti zdi, da si se veliko več novih trikov naučil kot lani? V bistvu nekako je več, vse malo težje. Malo težje trike, ne? Daj povej, a bi priporočil počitniško varstvo, poletne počitnice še ostali? Ja, lej, če se rad zabavaš, pa če te zanima, kaj je v Vupu, prid k nam. Tak, evo, slišal si, še vedno imaš šanso, da priješ na počitniško varstvo. Prijavnica je še vedno odprta. Zdaj bo pa Nik pokazal in ostali, seveda, ne, bo ti pokazal par trikov, kaj se naučil. Kako se imaš pa ti na Vup Akademiji? Najboljši. Kaj ti je bilo najboljši? Najboljši kem, ko sem bil zdaj gor. Ja, gremo v prodiju, pa lahko hodimo po steni. Po steni ti je najboljši korist? Ja. The best, a boš pokazal malo? Opa! In to si se ta teden naučil? Ampak ne tako dobro. Bravo. Pa še kur sem se naučil. Wow. A se je težko to naučiti? Slo. In zdaj znaš? A to si zdaj ta teden naučila?
Ja, mislim, vsi sem se že malo prej učila, sam je Klera. Daj, petko. Bravo. Imamo tle drugač, ful fan, Gregor pa Monika sta res najjača animatorja, pa followajte me na Instagramu, xanžen, počrtaj, tolja x. Lega, ki si je kar shoutout naredil, ne. Dajmo en aplauz, dajmo za ploska, Celo poletje bomo tukaj uživali, se imeli fajn, delali bedarije, se učili novih trikov, tako da spodaj sem vam dal link, da boste hitreje našli prijavnico. To pa tudi sta teden Boop Nation, upam, da vam je vlog všeč, stisnite spodaj like, pa ne pozabite, tako kaj je Nik rekel. Vajdo me, nekaj smo pozabili, subscribe!